trenutek, poln zgodovine, lepote in zapuščine. Mi, Slovensko botanično društvo, ki je predsedujoči član Zveze evropskih botanikov in del Mednarodne zveze botaničnih združenj, smo se danes zbrali, da počastimo tega moža, doktorja Adama Novaka, z najbolj prestižno nagrado, kar jih premore svet botanike in njegovo čudovito ženo, ki ga vsem podpira. Doktor Novak je že več let vodja Arboretuma Slovenije, pravi umetnik, inovator in ohranjevalec tradicije. Dame in gospodje, lepo pozdravite našega častega gosta in avtorja knjižne uspešnice, doktorja Adama Novaka. Hvala, hvala vsem. To je res velika čast. Priznanje mojih kolegov in tudi vsega sveta mi res ogromno pomeni. Rad bi se zahvalil ženi Evi za vso ljubezen in podporo, ki mi jo je dala. Delal sem veliko ur, kar vam lahko sama pove, da ustvarim nekaj, čemu jaz pravim osebna mojstrovina. V to delo je vključeno toliko ljubezni. Ko sem v tem vrtu, izgubim občutek za čas. Ali ni to namen vsakega vrta? Kraj miru in lepote obnovi vašo energijo. Globoko sem ganjen, ko vem, da ljudje iz vsega sveta uživajo v prostoru, ki sem ga ustvaril. Globoko sem ganjen, ko vem, da ljudje res poimenujejo stvari, kot so epski. Drugi mi rečejo Michelangelo vrtov. Vi, ki gojite vrtove, boste to razumeli. Vsak centimeter zemlje je prazen list, na katerem lahko ustvarjaš. Torej, hvala, hvala vsem, to res cenim. Najlepša hvala, doktor Novak. Vaš govor je bil besedni vrt. Joj, ne sme pozabiti njegove knjižne uspešnice Slovenski vrt, napisane z odličnim razumevanjem. Dragi dame in gospodje, sedaj bi vas povabila na kozarček šampanjca, da počastimo tega moža. In hvala, ker ste prišli, se vidimo v veliki dvorani. Mislite, da bi lahko dobila njegov avtogram? Seveda lahko dobiste njegov avtogram. Kar stopite do njega in ga prosite z njim. Z veseljem vam bom stregel. Vaš mož je res čudovit moški. Gotovo ste zelo ponosni na njem. Pravo veselje živeti z njim. Njegova ustvarjalnost naredi vse popolno. Oprostite, doktor, bi lahko dobila vaš avtogram? O, seveda. Lahko se mi podpišete na program, kar tukaj. Želim si, da bi prinesla svoj izvod vaše knjige, da bi mi ga lahko podpisali. Kako vam ime? Neja. Naravnost obožujem vaše delo in arboretum. Toliko ur sem že preživela tam. Upam, da se bom tam lahko slikala za poroko. Najlepša hvala. Pozdravljeni, moje ime je Gabi. Vi pa ste Adam. Ali imate mi za minutko? Gabi? Vas mogoče poznam? Gabi, kratko za Gabriela. Novinarka, o, vi ste tista novinarka. Oh, pozdravljeni, seveda. To bi pa res lep sprejem v vašo čast. Ja, res je lepo. Ali je vaša žena tudi tukaj? Nekje v bližini je. Imate vprašanje za me? O, vprašanja, seveda. Pa poglejmo. Ali vaša žena ceni vaše delo? Ceni moje delo? Ha, upam. Ni vedeti ravno srečna. Morda bi vprašala kar njo. A, počakajte trenutek. Mislim, da ni pravi čas. Imate mogoče vprašanje za me? Torej, vaša žena ne ceni vašega dela? Nisem tega mislil. Vaš vrt mora biti zelo neverjeten. Tisto doma, mislim. Mislil sem, da bo govorila o mojem delu, ne o mojem zasebnem življenju. Težave doma? Ne.
Hvala, Ada, za to sliko in za vse informacije. Zdaj bom šla mimo vaše hiše in naredila par slik vašega dela. Hvala na sedenje. Tam je ograja visok zid! Kdo je bila ta ženska? Gabi, Gabriela, novinarka. In zakaj ti je rekla Adam in ne doktor? Oprostite, nočem biti nevljudna, ampak zakaj je bila Gabi tukaj? Zelo je razopita. Gabi? Gabi? Iz tistega poceni tabloida? Bravo, Adam. Sedaj ti je pa uspelo. O tem bova še namreč slišala. Ne, dragi, tokrat bodo o tem slišali vsi. Pa saj, nisem hotela uničiti zabave. Oprostite, doktor, lahko minutko vašega časa. Meni je Gabriela Skonca, sem iz Evropskega vrtnarskega časnika. Vi? Vi ste? Pogovarjala sva se po telefonu, se spomnite? Odlično, Adam. Res odlično. Pa saj ni res. Oprostite. No, nič. Poslušala sem govore, vendar sem morala pravkar sprejeti klic. Vsekakor imate veliko občudovalcev. Bi morda kavo? Mogoče punč? Ne, hvala, ne med delom. Vendar, ko ste ravno tukaj, gospa, pa poglejmo. Ali bi lahko morda opisali, kako je živeti pod isto streho s takšnim mojsterskim umetnikom? Pravo veselje živeti z njim. Njegova ustvarjalnost naredi vse popolno. Predstavljam si, da je vaš vrt res osupljiv. Vam zavidajo vsi sosedje? To je vprašanje za mojega moža. Je že na Twitterju. Gabi je že tweetala o vas. Doktor ima skrite težave. Vsi vrtovi niso tako zeleni. Prosim? Rečem lahko le, da te njegova ustvarjalnost prisili, da pomisliš v pomenu popolnosti.